Pozdravljam vsi skupaj in dobrodošli nazaj v novim videu, spet sem z vami Germa. Zdaj, kakor vidite, smo mi tule v našem Štajerju. V zadnji imamo svojega karavana, svoje prekolco. Kakor vidite, smo imeli v zadnje par epizodih malo problemov z šerifom in z vsem skupaj. Ampak, zdaj smo z vsem na tekočim. Vse je v redu. Vse bo šlo. Najdel sem si jaz plec, kjer so rekli, da lahko grem delat, da bom lahko malo zaslužil. To, če se ne motim, je tule gor v glavni, tako ste videli na thumbnailu klasu, ako vidijo, pismo je glas na tatala cirku. A, 12 ura, zato ga zdaj le zvoni, ne. V glavnem, že na začetku mi ni všeč, koliko se sem lepelem, ne. 102 tisoč evrov nam je ostal, izgleda, da tule noter ne morem, tako da bom mogel jaz okolit. 102 tisoč evrov nam je ostal. Tako da, s tem se moramo mi preživeti, zato ste rekel, bomo poiskali par kmeti, nekaj, da bojo pripravljen delati. No, to je zanimivo. Tako da, pa da bomo lahko mi malo zaslužilo tega, no. Kura imajo tule oske ceste, ne? Tole meni čisto nič všeč, glede na to, da sem še kar človek, ko se fura okoli s traktorju dela pa živi v prekolci, mi tole ni všeč, tole. Zgleda zelo zapuščen. Okej. Oh, wow, kar se tiče mehanizacije. Mi smo s tem kar uredili, to je tato mali 3800-ka. To ima koja, 370, koja nekaj tega, super, super, o. O, special edition, lega, 870, aksijo, kura, se imajo veliko stvari, o, to sploh ne bo tako dolgo trajal. Meni je bilo naročen, ne, da moram pripraviti tule silažo, da bi radi tole oni obnovili, ampak da je rabijo za to moja hrane prej, tako da silos bo je isti ostal, tule pripravimo silažo, oni bojo prišli delati med in se bo tole fermentirali, da ko bo tole zrihtan, štalat, bojo dal noter krave vse. Bojo lahko oni direkt začeli fojtrat krave, tak da jaz sem pričakval, da bom mogel to za Štajerje narediti, da mislijo pač klasova oprema kot tele kosilnice, zgrbljalnik, pa mogoče ena nakladavka, ne, ampak a vete, ko to, kar imamo mi tule trenutno sploh ni slabo, ne, vidim en problem kosilnica je in za spredi in za zadi, tak da bomo mogli iti samo s tatim, ker sem od tama v spredi in v zadi, kar se pa tiče ostavga. Pa sploh nimamo tak slabih pogojev. Definitivno bi rekel, se da preživeti, ko krvite vse od klasa, ne. Lahko bi se dal tule komod preživeti, ne, če bi mi tole prodali za 102 tisoč evr. Ne vem, no, kva vi mislite? Mislite, da je bila takle kmetija samih klasov v redu? Po moje nekaj cajta bi šla skos, ne. Ampak, preko slej bi se mogla končati, ker je pol, kar se tiče klasa, zelo omejeno, vse, kakor vidite, ni niti poljedelstva, niti nič tule, ne. Je samo košnja. Tak da, ne vem, no, po moje, sami klasi skos ne bi šli skos. Ampak, takle, za začetek imam občutek, da bi se definitivno dal preživeti od klasa. Zdaj pa, naš cajt je, da mi tole pokosimo, damo pol skupi, in na konc seveda z onim silircu pa s posebnim nastavku za travo mi vse to poberemo, zmečemo v prekolico in sfuramo na silos. Tule pa caj, da jaz začnem kosi, tu se niti ni tukaj veliko, redo, super, ajde! Evo ga, tule imam še tale zadnji del, ko je ostal, malo sfalil, v redu. Občutek imam, da največ problemov bomo imeli z vsem skupaj, kar se bo šlo okoli tegala. Ker okoli tegala je imposible hoditi. Tako po moje sem se ene trikrat noter zaletil. Ampak, lejte, nekot boži, nekot boži. Definitivno ne pomaga to, da je vse skupaj ful velik. Kar se zaletavam skoraj vsak drevo. Tak, resno, vsak drevo. Tule, na tateli mapi
ni noben moj prijatelj. Vsak drevo hoče biti moj sovražnik, vsak drevo se tule nekaj zaletava, mislijo, ko boš pa ti ne. To je res, kar se dreve tiče, tule je fejs tečno, no, ampak nekod boži imamo zdaj tule našega Xeriona 3800 treka. Na njega bomo dali tule gor, malo premal nazaj. Tule gor naš zgrbljalnik. Takle. In gremo dalje, druga faza našega poskusa preživetja, oziroma poskusa zaslužka na temle vse skupaj. Johnny, zelo mi je iskreno in majčk žal, da ste tule pstil, zato ker mi na pot hodiš. Ampak nekod boži, prišli smo na pole, najdeš neko tako... Tako sem rekel, ja, tole bo problem. Zelo velik zgrabljalnik je. Zato, ker je to edini, ko je od klasa v igri noter, ne? Tak, da bi znali tole mi dosti hitro zaključiti. Ja, lejte to, to je... Dva kroga okoljno, koliko je to fertik? Ja, edino, če mi bo takle, tako sem rekel, ne, drevje ni moj prijatelj. Drevje, to, jaz pa drevje skupaj na tetele mapi, to... Ne gre najboljš. Ampak tale klas, a vete ko, tale klas je meni ful všeč. Sicer je ful moč, nucaš orang veliko kmetijo, da ga izkoristiš. Ampak ni on ta velik 5000, kaj je tale malo mejši, kar se mi iskreno ful dopade. Ker ta velik se mi zdi, da je full about in tale je tako malo mejši, se lahko malo bolj skrije noter. Je tudi uporaben za malo mejše kmetije, ni treba zdaj glede. Neka narveča gromozanska kmetija, ne vem, 150 hektarov plus, ne. Zdaj smo si, no dobro si, to je res taka extensive kmetija, no sem res veliko rekel. Ampak, ja no, znate si predstavljati po moje. V glavnem tist ima, mislim, da 500 koja nekaj tajega, tale jih ima 380. Kar 120 koju se kar pozna, no, verjamete ali ne, se kar pozna. In mi bomo zdaj s temle zaključili. Tule še imamo eno rižo, tisle bom pa že pol s kombajnu. Ker tak še okoljno, kol pa pobral. Takle zdaj naš zgrabljalnik bo lepo temle počakal, jaz sem pa neki... Gotovijo, ne, mi imamo tule... Tegala za pobirati, kako bomo pa mi to skompenzirali skupaj, če smo sami edino, To bi znala zdaj naša rešitev biti. To bi znala naša rešitev biti, če lahko mi damo prkolco na tegala gor. Na klasu kombajn gor. Če lahko vzadi prkolco preklopimo, mislim, da jo lahko. Mislim, da bi mogla iti skozi, ker je tak preklop. Oh, hvala, hudičo. Urede, urede, imamo to, ne bo problema, ker če ne je problem, enega tule najdi to mesto, ko ga ne poznaš, zato da bi traktor zra mene furil, Moje ne bi bila glih najlažja zadeva. Bo super, takole, torej zdaj pa, imamo mi tole naše veselje, tole... Pobira, dejansko še nisem po moje s temle nikoli tega letelo. Tak da me dejansko zanima, kako bo šlo to. Oh, wow, okej, to je komplicirano. Ha! U, easy, lejte to! I mean, to je tako, da bi dal priključek za nakla... Oh, sam to je pametna zadeva! Na kaki drugi mapi bi lahko mi priključek za nakladavko, pač nakladavko sam prodal pa tole kupil. Če imamo kdaj siliren kombajn. Pa ne nucamo nakladavke, nucamo samo silirca pa tole. Je sicer tak, se mi zdi, da ne pobira čist tuj ko nakladavka, da imam nakladavka malo širi ali pa sam jaz čuden furam. Kar je definitivno tudi opcija, no, ampak wow. Ne bo zdaj velik, zato ker nimajo velikega travnika, tudi kar se tiče kmetije je dosti zapuščena, tako da ugibam, da bojo nekaj z velikim kravim začel. Dvomim, da bomo sploh eno prkolico nafilal.
Ne, ne bomo, ni šans. Ni šans, prišli smo do 53%, tako je 70 še mogoče prilezemo. 85 maksimum. Wow, to je dejansko dobra zadeva, meni je všeč. Všeč mi je, všeč mi je. Takle, a vete, kot tiste lihta malih pikic, jaz ne bom šel pobirati. Tako sem ne rekel, mogoče 75%. V vizi, čeprav je 16.000 litrov, ne, skoraj 17.000. To je... lepa. Bo, takle. Tako sem rekel, pač tale drevje na tetele mapi je... obupen. Bomo sfural, bomo. To gre fejs na knap, halo. Upam, da, ko bojo preuredili tetelo kmetijo, da bo to karkol bolj zgledali. Ker če bo tekle osko stali, lahko pozabijo, da bojo imeli kakršne kol malo večje traktorje ali pa opremo karkol tule priključke. Ker tole ne bo šlo skozi. Takle, evo ga. Takole mi bomo do ta cajt tole zrihtali. Treba bo pomučkat še pa pokrit, pred mi zaključimo. Tako da to je še naša zadeva. Zdaj pa, da ne bo kjer rekel, ne, da ne bom, da nisem ponucil vsih traktorju. Alo? No, jaz gleda, da bojo 3% not ostal. Oziroma 3 litri not ostal, nič procentov. Tudi v redu. Da ne bo zdaj kdo rekel, da nisem jaz vsih traktorjev ponucil, ne. Bomo pa še tegala našega. Pa je šel Štajer. Kako sem vesel, da ni dejanskega damage-a v farmingu, ne. Ker drugač bi je že zdavni si stolku vse, kar imam. Kar sem mislil povejati, da ne bo kdo rekel, da s kjerim traktorju nismo delali. Bomo šli zdaj zmučkat z našim tetelim najstarejšim ugibom. Zgleda tako najstarejši model. Tako da bomo res ponucali vse, res izkoristili vse, kar se tiče naše klasove kmetije. Kar se mi zdi, ono sli kar dober. Definitivno se mi zdi, da smo nekaj v redu naredili. Danes tule. Pa upam tudi, da bojo fajn plačali tole, ne. Kake 10 jurčku bi kar lepa bila, da bi dobil, pa da takle ene par kmetij in pomagamo, pa začnemo neko kmetijo. Se na konc koncu je tudi tole dvoje vreden, ko? 40.000 evrov, ne. Neko malmejšo kmetijo lahko s tem definitivno že začneš. Kar bi znal biti kar zanimivo. Do ta cajt bomo pa mi tole lepo pomučkali, ja se je že 14%. Pa to karakter pomaga, vete, težek karakter, 20%, 6%. Vse enkrat čez zapeljem dobim nek 6-7%, to znači 10-krat, 12-krat, 15-krat grem gor pa dol pa sem zmagal. Super. Evo ga, takole, 100%, 16.936 litrov. Velik sreče pri fermentiranju. S timle. Smo pa mi našo nalogo tule opravili, evo kako je to BK neki francoska, lej francozu. Kar francozi tule. Si ne bi mislil, evo ga, tale bo zaključil, jaz grem povedati, da sem zaključil. Da mi ne bo treba spati več v mojem camper vanu tule, da lahko grem naprej, ne. Bo šlo to, bo takole. Gremo. Vse imamo noter, vse zrihtano, o, lega tega deca, sploh te videl nisem. Dobar dan, jaz grem zdaj, tako da sem vse naredil, ste videli. Adio. Fajn se imejte, gremo se zmeniti za naše plačilo. Vi pa, če ste uživali, upam, da ste, upam, da niste pozabili na like, upam, da niste pozabili naročiti spodi. Taka mal drgečna, samo klasova kmetija. Zanimiv izziv, no, všeč mi je koncept. Ni neki tak, da bi rekel kaj posebi, a veš ko, a ja, znak. Ne maram tete mape, res ne, ni mi všeč. Ni, pravč drevja je, pravč vsega, ne gre to on kamor.
Še znaki vsi moja collision, še skozi znaki se ne morem zapelati. Glavno, tako ste rekel, če ste uživali, upanje se, upanje nisi pozabili na like, upanje si nisi pozabili na račit spodi. Hvala vam za vas support. In ja, se vidimo v naslednjem videu. Auto me je na gazu, adio.